oddaja in smo pred mojo najljubšo, najbolj prijazno šolo B2, na katero tudi jaz hodim. Zelo sem zadovoljna s predavatelji in s to super šolo, ki mi omogoča, da usklajujem milijon obveznosti. Sej vidite tisti, ki me spremljate, risanke, pa džingli, pa spoti, pa komadi. Če ne bi bilo B2 šole, ne bi mogla še študirati zraven. Zdaj pa pojmo pogledati mojo najljubšo in najbolj prijazno šolo. Prijazni šoli B2 imate na izbiro vrsto programov, na katere se lahko upišete in med katerimi lahko izbirate srednješolski, višješolski in visokošolski program. Predavatelji so izredno dostopni, izredno prijazni in vedno vam bodo pomagali. A veste kaj? Pridite se z mano učiti na najbolj prijazno šolo B2, ampak sem to, ko vam povem, nikoli ne dam naloge za prepisati.